Ali uganete, katera je moja najljubša zimska aktivnost? Smučanje mi ne gre. Sankanje tudi ne. Ampak na vse rad pa drsam. Zaenkrat mi gre še bolje na suhem kot pa na ledu, vendar sem vsako leto boljši. Prav nekaj posebnega je drsanje v naravi. Zanima me, če bomo letos imeli kaj sreče in bodo jezerca in mlakuže okoli Kranja zamrznile. Če se to slučajno ne zgodi, imamo do konca februarja še eno možnost, ki lahko drsamo na prostem. Na Slovenskem trgu že tradicionalno stoji drsališče, ki obratuje od ponedeljka do petka med 15. in 21. uro ob sobotah, nedeljah, praznikih in počitnicah pa med 9. in 21. uro. Morda se celo kdaj srečamo. Lepe praznike vam želim!